Trg kulture je bil danes v barvah Evropske unije. Tudi letos se v centru mesta odvija Evropska vas, na kateri se predstavlja kar 30 pomurskih osnovnih in srednjih šol. Več o tem pa v pomurskem dnevniku, kjer poročamo o krvodajalski akciji v splošni bolnišnici Murska Sobota. Govora pa bo tudi o študentski prehrani in prostih delovnih mestih. Glejte nas vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite v naši družbi.